goste, cijenjene gostije, pozdravljam. Prav svaka otvoritev nove restoracije posebna, združuje trud i energiju vseh, ki su ustvarili ta odličen ambijent. Danes smo tukaj otvorili najmodernejši McDonald's v Sloveniji, v najstarejšem slovenskem mestu v Ptuju. Zelo sem ponosen, da sem del te zgodbe, saj v Sloveniji v zadnjem času ni bilo veliko novih McDonald'sev, sam pa sem začel zgodbo na res ta krasen način.